Ja, torej, danes večer bo na dvorišču Pekarne Mayday Party, ki se ga udeležuje Maribor že četrto leto skupaj z ostalimi evropskimi mesti. Kaj se bo dogajalo? Pekli bomo barbecue, grill, potem bomo predvajali kratke filme in pa v glavnem žur bomo naredili in delili bomo letake, ki smo jih naredili. Leto še posebej za to priložnost smo naredili en letak, ki se mu reče prekernost v Mariboru, kjer smo izpostavili 6 najbolj tipičnih prekernih del pri nas. To je gradbeni delavec, natakar, programer, novinar, medicinska sestra in pa šofer. In za vsakega od njih smo naredili tudi lestvico najbolj, torej lestvica po kreativnosti, stresu, razmerju med delovnim in prostim časom, fleksibilnostjo in pa prekernostjo. Euro Mayday sicer letos poteka spet v več evropskih mestih, od Milana do Helsiko, od Malage do Berlina, pač razširile so se po vsej Evropi in pa tudi preko nje, saj se letos dogaja Euro Mayday tudi na Japonskem in pa v Melbourneu, pa tudi v nekaterih mestih Severne Amerike. Za leto smo si še zmislili eno posebno zadevo, to je 500 evrov smo natisnili in na drugo stran napisali, da je to, v bistvu, ker noben ne zve, kako zgleda, sploh 500 evrov smo napisali, tako zgledam, jaz sem tvoja mesečna evropska življenjska renta, zraven pa pripis, 300 evrov za najemnino, 150 stroški bivanja, 120 hrana za 2 tedna, 30 telefon. Zahteva zagotovljen dohodek za vse, poceni stanovanja, dostop do kulture, znanja in veščin, polna legalizacija vseh preganjenih migrantov in tako dalje. Več si lahko preberete na www.euromayday.org.